Lepo zdrav še zadnjič v tem tednu. Ja, vsako leto je proslavljena Božiča tudi dogodek duhovnega pomena. Saj vemo, Kristusov nauk je še zmeraj pročujoč, pa še po vseh teh letih se resnično sporočila ni spremenila. Ampak, kakšen je torej pomen Božiča v ezoteriki, torej ezoterični pomen? Naša gostja ima večletne izkušnje o ezoteričnem znanju, o subtilnih energijah človeka, prostora, narave. In zato smo se odločili, da prav slednjo povabimo kot našo gostjo. Prihaja tudi iz Duhovne univerze, to je gospa Barbara Škubrne. Dobar dan. Dobar dan. Pa smo si zadali temo, ne, v pol ure spraviti v bistvu ezoteričen pomen Božiča, ne? Res je, ker Božič je pravzaprav ena velika skrivnost oziroma cela zgodba o ponovnem rojstvu svetega otroka znotraj krščanstva, recimo malega boga, kar Božič tudi pomeni. Božič je mali bogec, ne? Rojstvo nečesa novega. Ampak ezoterična zgodba o Božiču je pravzaprav čudovita. Zaradi tega, ker govori o rojstvu duhovne luči. O rojstvu duhovne luči sredi največje teme. In zdaj ta čas leta, v katerem smo čisto navzven, če pogledamo, zima, narava se je upotegnila vase, lahko bi rekli celo, da je umrla na nek način. Ne? In sredi te teme, ko je dan najkrajši, noč najdaljša, sredi te teme se zgodi čisto astrološko zimski sončni obrat. 21. decembra, takrat sonce na svoji poti po nebu oziroma zemlja na poti okoli sonca, se cela zadeva obrne in namesto, da bi se tema še povečevala, se ta tok prekine. Sonce znova začenja pridobivati na moči in dan se začne počasi daljšati. In v bistvu ta zgodba rojstva luči ali novega, malega sonca, čisto bom rekla, objektivna zgodba v naravi je tisto, kar je v ozadju, da sredi največje teme smrti življenja, nevednosti, neznanja, se rojeva nova iskra svetlobe, upanja novega časa. In zmeraj nekje pot, a ne, v bistvu, tudi v tisti temi, če prav je ne vidimo, ne? Točno samo moramo tako verjeti vase. Točno tako. In ta pot ljudstva od nekdaj so častila ta dogodek kot nekaj zelo pomembnega in nekaj zelo velikega. Sploh simbolika sonca, tistega, ki je dajal svetlobo in življenje celemu stvarstvu, vesolju in s tem tudi našemu planetu. Je izredno močna, tako da zasledimo in pri starih Egipčanih, že prej pri hindujcih in potem pri keltih, ilirih, vseh različnih tradicijah pravzaprav praznovanja, kjer so z različnimi obredi častili in praznovali, pričakovali, željno pričakovali, kdaj bo že konec te teme in upanje, res je, konec je, dan se začenja daljšati in ta zimski sončni obrat, novo malo sonce se rojeva. Omenili ste tole temo, ne? Kar lahko v bistvu ponazarja tudi votlino, ki pa je v bistvu od nekdaj veljala za primerni prostor za iniciacije, tudi v Kristusovih podobah. Ne? Tako da v ozadju, oziroma to zunanje dogajanje v naravi, je bilo temelj tega, kar so potem različne duhovne smeri, oziroma kar se je krščanstvo, da tako rečem, tudi vzelo kot in povezalo z enim svojim pomembnim simbolom, ne, ker krščanstvo je religija stara 2000 let s svojim sporočilom, zelo pomembnim, dragocenim sporočilom o rojstvu Božjega sina in na njegovem poslanstvu. In tudi to je sporočilo o rojstvu luči in pravzaprav tega, kar, s čimer je ta luč povezana, rojstvu ljubezni. In kdaj se ta luč in ljubezen rodi? Božič, ki je krščanski praznik, pred tem, pred pojavom krščanstva, praznovanja ni, Božiča ni bilo. Ne?
pravzaprav se pojavi praznovanje Božiča šele v 3. stoletju našega štetja. Predtem so praznovali sončni obrat. Ne? S pojavom krščanstva se pa pojavi tudi praznovanje novega malega Boga in krščanstvo je uskladilo ta naravni pojav svojo zgodbo o rojstvu Božjega sina. Ne? Aha, ampak kako pa se potem naj razlagamo, kaj je dejansko potem takem Kristus? Je pretežko. Ne, mislim, tako ne, je zelo... čudovito vprašanje. Jaz bi se mogoče samo en mali korak vrnila nazaj na tisto vprašanje, ko ste prejšnje vprašanje v bistvu povezano z votlino in kot prostorom za iniciacijo. Ja. A ne? Ker dejansko se to za časa Božiča, Božje dete, rodi v votlini, ki je hlevček in v bistvu sredi teme ne, se rodi upanje, napoved nove svetlobe Božjega deteta, ki bo prinesel, ne, krščanstvo pravi, odrešenje. Rodil se je nov odrešenik. Ne. In v tem je zelo, se mi zdi, dragoceno si vzeti malo podrobneje pogledati to iniciacijo, ne, prostor za iniciacijo. Kaj pravzaprav to pomeni? Beseda iniciacija, latinska beseda, pomeni vstopiti v nekaj in iniciare, biti posvečen v nekaj. Zato je tudi slovenski izraz za to besedo posvečenje. In v to, v kar je, recimo, če govorimo iz ezoteričnega zornega kota, v kar smo posvečeni za časa Božiča, tej simboliki, je posvečenje v neko novo luč. To ni samo pač kot zunanja luč sončna na nebu, ampak iniciacija v ezoteričnem smislu govori o posvečenju v skrito notranjo luč. To je tudi bistvo ezoterike, da govori o skritih stvareh, prikritih, tako kot jih razume recimo srce, če tako vzamem. In če hočemo razumeti to zgodbo posvečenja, si je pravzaprav zelo zanimivo pogledati celotno zgodbo človekovega razvoja ali evolucije, če tako rečemo, ki je na vsak način dosti daljša zgodba, kot je zgodba samo enega posameznega življenja, kot ga živimo. To je zgodba neštetih življenj, ki so se nekje začela in ki se nekje tudi zaključijo. In recimo, če si jo tako nakratko predstavimo, pogledamo, da se je vse skupaj nekje začelo v neki pradavnini s pračlovekom, divjakom, ki je takrat, ko se je razvijal in učil obvladovati tisto svoje življenje, je bilo življenje osredotočeno predvsem na fizični svet. Kako obvladati svet nagonov, nagon po preživetju, nagon po ohranitvi vrste. In ta sčasoma skozi čas oziroma vrsto življenj, inkarnacij, pravi temu večna modrost, se je ta divjak izmojstril toliko, da je našo bivališče, se znal zaščititi pred divjimi živalmi in tako naprej. In potem je prišla nova faza v tem razvoju, ko so se mu začela prebujati čustva in želje. Želel si je ustvariti domovanje, ki mu bo bolj nudilo večje ugodje, najti hrano ali jo pridelati, ki mu bo nudilo večje ugodje. In ta razvoj želja se je bilo dolgo, dolgo obdobje tako imenovane Atlantide in atlantidske civilizacije, če je bilo prejšnje povezano z lemurijsko civilizacijo, je bilo to obdobje atlantidske civilizacije, ko je dejansko človeštvo razvilo to svojo kvaliteto čustvenega življenja do vrhunca, v tem smislu zadovoljevanja mojega ugodja je bilo v ospredju. Človek je postal lakomen. Ni dovolj samo, da sem sit, hočem biti še bolj sit, najboljših stvari. Danes najdemo kar zanimive paralele glede tega. In naslednja, tretja faza v tem razvoju, ko je začel človek razvijati še svoj razum. Začel je razmišljati, hotel je razumeti, kako deluje svet, kako deluje inteligenca. Želel si je podrediti naravo, podrediti druge, ki niso mislili tako kot on. In sčasoma je tako postal, bom rekla, izjemno
pač intelektualno razvito bitje, kakršno je pravzaprav danes. Danes živimo v svetu posameznikov, ki so večinoma, predvsem na Zahodu mislim, uspešne, razvite, celovite osebnosti. Znajo jasno razmišljati, se odločati, presojati, vejo, kaj hočejo, obvladujejo svoje čustva in svoje fizično življenje. Ne? In zanimivo, v vsakem posameznem življenju, ko se človek rodi, v tem konkretnem recimo na hitro obnovimo ali preletimo vso to dolgo evolucijsko pot. Kot dete smo nemočni, se učimo fizično življenje obvladovati. Potem v najstništvu, puberteti, čustva, želje, kako ravnati z vsemi temi občutki, kaj pravzaprav hočem. Potem srednja šola, fakulteta, razvoj razuma, razumeti internet in tako naprej. V čem je pravzaprav bistvo stvari? In tukaj, ko pridemo do te točke, nisem pozabila na iniciacijo, pravzaprav je vse to pot, ki nas vodi, pelje do tega velikega trenutka posvečenja v neko novo razsežnost bivanja in življenja. Skratka, tako rekoč, na vrhuncu tega prvega dela človeške evolucije, ko se razvijamo kot osebnost, človek prej ali kasneje začuti v sebi, da mu kljub temu, kar vse ima, nekaj manjka. Začuti neko preznino, ki je ne more povezati, z, recimo, lahko da ima poskrbljeno za materialno, svoje materialno življenje, tudi čustveno, lahko je tudi priznan, uspešen v svojem delu in vendar od nekod počasi ali pa naenkrat se zgodi kakšen tak dogodek v življenju. Različni so mehanizmi, tudi zelo zanimivi, kako deluje karma, temu pravimo, ja. Ne? Različni mehanizmi, kako človeka pripeljajo do tega, da se začenja soočati z vprašanjem ali z občutkom praznine in smisla, čemu pravzaprav živim. In kaj je tisto, kar lahko poteši neko hrepenenje, ki ga začenja človek čutiti v sebi in ki ga ne more potešiti še ena zabava in še ena nova oblekca in še eno darilo in še eno potovanje. In posledica tega hrepenenja, te, v bistvu gre za eno posebno pomembno, posebno pomemben dogodek krize na duhovni poti, ne vrste malih kriz, ki jih doživljamo, ko ne dobimo, kar hočemo, ampak to je večja globalna duhovna kriza smisla, ko se sprašujemo notranje, čemu se skupaj, kdo pravzaprav sem, ali ima vse to življenje kakšen večji smisel, vse to, kamor gremo, ne, a je, ko ste omenili, neka smer, kam grem, zakaj grem. In tako se človek sreča z različno literaturo, začne iskati, brati, z različnimi informacijami se srečuje, sreča se prej ali kasneje tudi z meditacijo, ja. Načinom, kako pripeljati svojo pozornost navznoter, bližje sebi, k temu, kar je skrito za zunanjim, skrito za zunanjimi lučkami, skrito za temo in temi lučkami, ki jo osvetljujejo in ki nas spominjajo na tisto skrito notranjo luč, ki je povezana s posvečenjem. Aha, to pomeni, da v bistvu, če zdaj greva tem simbolu hlevčka, da moramo torej zrušiti stare oblike mišljenja in delovanja. Nekako, ne če bi, se potem ne bi rekla, potegnemo da, ne bi rekla, da zrušiti, ampak jih prepoznati kot to, kar so in jih na novo, bi rekla, osmisliti, prefiniti, razumeti, v bistvu ta v tej krizi iskanja smisla se človek, vede ali ne vede, obrača k svojemu višjemu jazu. Zelo zanimivo je, kako recimo sodobna transpersonalna psihologija govori o tej dimenziji človeka, ja. Ker ta simbolika Božiča, ezoterična zgodba o Božiču, jo lahko čudovito razumemo, če razumemo, da je človek ne samo zunanje bitje, mislim, telesno, fizično, čustveno, razumsko, ampak, kot pravi sodobna psihologija, obstaja tudi neka presežna kvaliteta, lastnost, ki jo
imenujemo lahko transpersonalni jaz ali transcendentni jaz ali višji jaz. Ali različna poimenovanja obstajajo v jezikih večne modrosti, v jezikih krščanstva je to, v jeziku krščanstva je to recimo lahko duša, kot tisto najbolj plemenito človekovo duhovno jedro, duhovno bistvo. In stik s tem v bistvu pomeni inicijacija ali posvetitev, izjemen korak na dolgi evoluciji človeka, začetek tako imenovane duhovne poti, skozi katero prepoznavamo to luč v sebi in smo posvečeni v to luč. To je seveda nek notranji proces, zelo intimen, ni nič zunanjega, tako v hlevčku, v votlini, v temi, v odmaknjenosti se dogaja to neko novo rojstvo v človeku. Prepoznanje v mojem bistvu je pravzaprav svetloba in tudi ljubezen. Pomeni božanska iskra znotraj nas, ki je v ezoteričnem pomenu lahko to Kristus. Če sem prej postavila vprašanje, kakšno je, kako razumemo, ne, kaj je Kristus v tem takem. Je to to? Ja, še eno zelo zanimivo vprašanje. Lahko bi tudi tako rekli. Ezoterično gledano je Kristus utelešanje kvalitete ali principa duhovne ljubezni. Duhovne ljubezni. Tiste kvalitete, ki jo večinoma govorijo danes, recimo, bolj tako, da je to kot neka energija in dejansko kot neka vsesplošna, ampak skrita, notranja energija, ne mislim, ki se lahko izraža na različne načine, v obliki, recimo v primeru človeške ljubezni, a ne? Ampak skrita notranja energija, ki kot magnet drži celo vesolje skupaj, da ne razpade, da planeti krožijo tako, kot morajo, da se vse dogaja tako, kot mora, kot nek ogromen, neviden magnet, ki drži vesolje v svojih tirnicah. In ta velika kozmična ljubezen se je od nekdaj je iskala načine, da se izrazi, da se utelesi in recimo, ko smo prej govorili o tem, kako se je v preteklosti, v različnih duhovnih tradicijah, so bili posamezni preroki, ki so prinašali ob različnem času, na različnem kraju našega planeta, čisto geografsko to, neko sporočilo v obliki nove religije, naprimer Krišna v Indiji, Buda ali zoroastrizem ali recimo mitraizem ali tudi Konfucij ali Mohamed ali končno tudi Kristus. Vsi veliki duhovni učitelji človeštva so en del te, bom rekla, ljubezni in luči na svoj način, na svoji ravni, času in kraju in ljudem primerno prenašali v različnih duhovnih naukih. In Kristus, tako kot ga razume ezoterika danes, je pravzaprav utelešenje, ne kot neko pravlično utelešenje, ne kot zgolj neka hipoteza, ampak dejansko bitje, ki to kozmično, čisto, duhovno ljubezen danes uteleša za cel planet. In če sva potem pri Božiču, so v bistvu bili modreci takratnega časa trije kralje? Ezoterična razlaga je malo drugačna. Ezoterična razlaga je malo drugačna. Mogoče, če se vrnem k Kristusu, vse velike religije pričakujejo rojstvo novega svetovnega učitelja. Nekoga, ki bo prinesel ali razkril ljudem, ki je odgovor na tisto hrepenenje, na tisto luč, ki jo iščejo, a ne, na tisto ljubezen. In ezoterična razlaga je, da je Kristus, kot ga pozna krščanstvo, tisti, ki ga v bistvu različne religije poznajo pod različnimi imeni. Tako kot ste jih prej omenili, vsak ima svojega. Eno in isto duhovno bitje, tako pričakujejo
muslimani rojstvo, mislim, prihod pravzaprav, ne rojstvo, ja. Prihod imam Mahdija, budisti, prihod Maitreje Bude, židje, prihod novega odrešenika, mesije. In osebno ime, zanimivo, čisto ezoterično, osebno ime Kristusa je Maitreja. Ne vem, če ste že slišali za to ime. In pomeni tisti, ki prinaša ljudem srečo. Tako da je ta čas, rekla, v tej dimenziji svoje globin skrivnosti poseben tudi zaradi tega, ker se naša srca vede ali ne vede, ko se odpirajo temu rojevanju luči in ljubezni, odpirajo tudi rojevanju tega nečesa zelo intimnega, še globlji ljubezni, ki jo predstavlja recimo Kristus. Prej ste omenili to luč, ne, ki v bistvu sveti nek notranji jaz, ampak v bistvu, če greva zdaj na zgodbo, kar se tiče okoli Božiča, ne, pa je v bistvu te tri kralje, ki ste se jih zdaj tudi navezali, vodila zvezda. Kakšno znamenje pa je to v bistvu potem tako? Ja, zvezda je simbol posvečenja, simbol iniciacije, prastari simbol, izjemno povezan s človekovim duhovnim bistvom. Človek je, že Leonardo da Vinci, ne, v tisti svoji znameniti sliki, ko je risal človeka, če se postavimo, odročimo roke. Naša silhueta predstavlja simbole zvezde in peterokrake zvezde. In tudi imamo pet prstov, ta simbolika števila pet, peterokrake zvezde, pet prstov, je globoko povezana s tem, kar ne bi človek predstavljal in našo, bi lahko rekla, je simbolika naše duhovne narave v primeru petih prstov. In prebujeni človek. Ja, Leonardo ga je tako risal, tako naslikal in da bi prišli do tega, da bi bil človek prebujen, je tista dolga pot evolucije, ki sem pripovedovala to njeno zgodbo do krize in skozi krizo hrepenenje, iskanje, obrat, zaveden ali največkrat nezaveden obrat k duši v sebi. In peterokraka zvezda je v ezoteriki simbol človekovega duhovnega jedra, višjega jaza, transcendentnega jaza, naše duše. In ko se človek začenja zavedati praznine in hrepenenja v sebi in tega, da nekaj mora obstajati, na en paradoksalen način, zunaj mene in v meni, takrat se počasi njegovo življenje naravnava kot puščica, a ne, ta smer, naravnava k temu, da odkrije to svetlobo in ko jo odkrije, je to prvo posvečenje. Tako imenovano obstaja nekaj teh velikih posvečenj tega zadnjega dela poti evolucije, duhovne poti človeka in zvezda je tista, ki vodi, tako kot je vodila v primeru recimo Betlehemska zvezda, v tej čudoviti simbolični prispodobi Božiča, ki govori o rojstvu te notranje duhovne luči ampak človeku. Ampak zvezda se je skrila vmes, je nehala utripati jim in so v bistvu hodili v prazno. Kaj pa je potem ta pomen? Zvezda se ni skrila, lahko da so prišli kakšni oblaki, ki so jo malo zakrili in tako naprej. Ampak so jo izgubili potem takem. No? V bistvu so to lahko različne preizkušnje na poti, ko človeka spodbujajo, da sledi tistemu notranjemu in na tej poti potrebuje lahko tudi določeno pomoč vodnike in v Jezuščkovi zgodbi oziroma zgodbi rojstva Jezusa Kristusa so tukaj pastiri. A ne? In simbolika pastirjev, naprimer, to so tisti, ki čuvajo in varujejo čredo. In čreda so posamezniki v tej zelo ezoterični, globoki simboliki, vsi tisti, ki si želijo in potrebujejo še neko vodstvo, pastir, črednik od Ivana Groharja v tisti impresionistični sliki, zelo pač slovenski, nek tak nacionalna prispodoba tega, vodi svojo čredo naprej. In ti pastiri so tisti, ki svetim trem kraljem, ki so prišli z darili, da se poklonijo temu detetu, ne, pokažejo pot. In v ezoteriki je simbolika svetih treh kraljev, prej nisem odgovorila, v bistvu simbolika razvitega človeka,
ki se pokloni še višjemu v sebi, duhovnemu polu človeka. Vemo, da pogosto je kralj, ne, se kot osebnost počutimo kot kraljevsko, da mi smo pa zdaj glavni, jaz pa zdaj vse vem, sem pameten, imam vpliv, imam denar, a ne, kaj mi pa kdo more. In osebnost, ki jo predstavlja telesno življenje, to, kar se je postopoma razvijalo in do nekega vrhunca, to naše čustveno življenje, te naše želje in to naše miselno življenje, naše predstave, ta trojnost osebnosti, to je simbolika teh svetih treh kraljev, se mora priti pokloniti tistemu, kar osebnost presega. Človekovemu duhovnemu polju, polju tej notranji iskri duši ali višjemu jazu. In ti pastiri, ki so lahko tudi, bom rekla, duhovni učitelji, duhovni usmerjevalci so tisti, ki v bistvu pokažejo pravo pot. Ne? Od nekdaj so ljudje čutili, da potrebujejo prave duhovne učitelje, da jim pomagajo priti do duhovnega bistva. Ali mi lahko samo potem čisto na kratko potem poveste, ima tudi kakšen pomen sam kraj, besedna zveza Betlehem? Zelo lep je ezoteričen pomen besede Betlehem in pomeni mesto miru. Mesto miru. To je mesto, ki ga ni na fizični ravni. Danes, žal, mesto, kjer se srečujejo vse te tri glavne monoteistične religije, židovstvo, krščanstvo, islam, ne, vsaka s svojim sporočilom in kjer je vojno žarišče, svet danes zelo obrnjen na glavo. In Božič nas spominja, ravno ta praznik, da tisto, kjer se rojeva nova luč, kjer se rojeva Kristus in njegovo sporočilo ljubezni, je v miru. Mesto miru je ta skriti kraj Betlehem, ki je, bom rekla, na nek simboličen način. Takrat, ko se zazremo globoko vase, ko si prižgemo svečko. To bo, kar bomo zdaj počeli, ne? V bistvu ta vikend. Tako. Bomo to ponazarjali. Tako da, glede na to, da je tudi oddaja zdaj pri koncu, se vam lahko le zahvalim, v bistvu, za res poglobljene besede, kar se tiče samega Božiča, ezoteričnega pomena. Tako da vam le želim, tudi vam, v bistvu, da bi praznovali v miru, da bi bili radostni. Hvala lepa, in tudi vam, enako in vsem gledalkam in gledalcem. Drugače pa je naša gostja omenila duhovne učitelje. Vsak si lahko izbira svojega. Je pa res, da ima tudi Koznika svoje svetovalce, na katere se lahko obrnete sploh zdaj, v tem predbožičnem času oziroma kadarkoli. Tako da imate telefonske linije odprte, tudi že zdaj, 090-3000 telefonska številka ali pa avtomatsko se odločite za zakup minut na povsem navadni telefonske številki 01-589-66-10 in se pogovorite, če želite karkoli razjasniti, če želite morda odkriti svojo globino. Izkoristite torej pomoč, ki vam jo ponujajo različni svetovalci. Sicer pa je že v drugem delu oddaje tudi Teodora, ki pa bo govorila tudi o družinski astrologiji. Mi pa se znova vidimo prihodnji teden, želimo pa vam predvsem prijetne in pa mirne praznike. Pa lep pozdrav! Dragi moji, drage moje in lep dober dan vam želim. Moje ime je Teodora in sem psihološka astrologinja, karmična, ezoterična in pa medicinska. Vsi tisti, ki imate kakšno vprašanje za mene, hitro vrtite 090-6363, da boste dobili svoj konkreten odgovor. In pa, če imate kakšno dilemo, ne se cikljati v takem, bi rekla, čudnem vzdušju, če lahko dobite odgovor. Če je odgovor pozitiven ali negativen, to ni toliko pomembno. Pomembno je, da ste pripravljeni.
Kot vedno govorim v mojih oddajah, je zelo pomembno, da smo pripravljeni na neko situacijo in seveda, ker prihajajo prazniki in smo ponavadi zelo napeti, preden se vsi te nakupi in vse te kuharije končajo, ne, lahko pride do nekih stikov. Seveda te stiki, kratki stiki, niso ravno prijetni, verjamem pa, da se da marsikaj tudi z drugačno ali pa bolj primerno komunikacijo, reakcijami rešiti še tako, bi rekla, čudno situacijo. Tako da družinska astrologija je zelo zanimiva zadeva, tudi za širšo družino, ne zdaj samo za ožjo družino. Tako da vsakdo, ki ima neka vprašanja vezana prav na družinske člane, na morda neko družinsko situacijo, lahko vprašate, a ne? Kaj ti astrologija je res ena taka krasna zadeva, ko lahko pogledam z več vidikov. Ne samo z vidika, a ne? Ali bo čez 14 dni služba, ali pa bom dobil denar na kredit na banki, a ne? Pak so tudi neke družinske povezave, tudi ljubezenske, mož, žena, partner, partnerka, ali pa tudi širša družina, kot so tudi ostali sorodniki. Družinska astrologija v bistvu je prisotna, jaz odkar delam, ne, je veliko vprašanj ravno na temo družine. Družine kot samih medsebojnih odnosov, povezave med mamo, očetom, ne, in tudi povezave med starimi starši, to se pravi taščo, tastom ali pa že pri odraslih otrocih, a ne, imajo seveda tudi svoje starše. In kadar so recimo neke take dileme v tem odnosu, a ne, tudi recimo starši veliko sprašujejo že za odrasle otroke, pa ne v smislu tako, da bi bili ne vem koliko firbčni, a ne, ampak bolj v smislu nekega razumevanja, kaj je ozadje, a ne. Če so napete situacije, sigurno ni v redu. Zato številka 0906363 sigurno zelo primerna, vi pa lahko sprašujete karkoli. Zdaj, kozmična mati in kozmično sonce, a ne, to se pravi, imamo sonce in luno v horoskopu, vsi ga imamo, simbolizirata mamo in očeta. A ne. Se pravi, če nekdo tudi nima nekega, bi rekla, konkretno prijetnega ali pa dobrega odnosa z mamo, z očetom, lahko ravno tukaj tudi vpraša, kaj ti pogled astrološki vedno kaže na to, kje so lahko neke ovire, kje so te težave, ali je to zamera, je to nekaj iz preteklosti, je to zdaj nekaj, kar se je zdaj dogajalo, ali pa so neke stvari, ki se dogajajo že leta in leta, ne? Kajti tam, kjer se dogaja precej iz leta v leto ali pa se vleče skozi lahko 10 ali več let, tam so lahko zelo hude zamere. Ne? Zdaj, zamere tenstat ni ravno dobro. Ne? Tudi za nas same, ne? Tudi tisti, ki zameri, ne? Ni dobro. Seveda so dostikrat izredno težke in kočljive situacije, bo malce kasneje. Dobar dan. Ja, pozdravljene, moje ime je Stanka. Me pa zanima samo ena zadeva, če me lahko pogledate, če bo zadeva pri odvetniku glede odškodnine šla skozi. Rojstni datum rabim? 31.5.66. Ja. Uro rojstva poznate? Ne, najprej mi dejte podatke. Okay. Kar počas. Zdaj se nikamor ne mudi, noben vas ne bo napadl. A veste, kar počas. Če ne boste tako mirna, a veste, ali pa toliko, če boste toliko nemirna, a veste, to ni dobro dolgoročno za vas. Ne? Ok. To se pravi, škodinski zahtevek ste že dali ali boste dali? Ja, ne, smo že vložili. Zdaj je okay. Na začetku, zdaj so se vsi papiri zbrali, dobro. Zdaj pa je šlo. Ok. To se pravi, vas zanima, če bo to šlo in če boste dobili, a ne? Če prav razumem. Tako. Ja. Lejte, prav hitro ne bo šlo, a ne? Jaz sem sigurna, da bojo še problemi, ne? Tako se pravi, da lahko pride do nekih komplikacij že takoj v februarju mesecu, a ne? Ne se nač ustrašati, zato ker v končni fazi, jaz ko gledam vašo karto in mesece naprej, vi boste dobili odškodnino in denar. Samo morate ustrajati, veste? Ja, zdaj to tako se od odvetnika odvisno.
Ne, ni samo od njega odvisno. Veste, lahko pride nek negativen odgovor, pa vi pol kar pustite vse skupaj, ali pa rečete, ne, tole ne bo šlo tako, dajmo hitro pritožbo. Ne? Aha. A razumete? Ja. Tako da morate ustrajati. Okay. Najlepša hvala, lepe praznike želim. Enako, tudi vam, srečno. Hvala, srečno. Nasvidenje. Adio. Pri svetovanju pa je zelo dobro, da veste, kakšna so vaša konkretna vprašanja. Marsikdo je zmeden in dostikrat niti ne ve, kako ali na kakšen način bi vprašal za neko situacijo. Lejte, vprašanja so raznovrstna in so vedno dobrodošla. Tudi odgovori, zdaj neki odgovori so zelo kompleksni in je potrebno malo več časa. In kadar rabite neke zelo konkretno več odgovorov ali pa tudi neko situacijo razčistiti, da bolj razumete, da dobite še neko podporo, neke nasvete, je zelo dobro, da seveda pokličete naše svetovalce. Kaj ti svetovalci so vedno na naši liniji, mi delamo vsak dan. In Kozmika je za vas tukaj zato, da skozi svetovalce daje tudi neke konkretne odgovore. In pa poglejmo, na kakšen način lahko tudi pokličete. Pozdravljeni, dragi gledalci, z vami sem Teodora. Ste vezani, zaljubljeni? Preverite, če je ljubljena oseba vredna vašega truda. Še iščete pravo ljubezen? Vprašajte, ki je vaša sorodna duša. Ne bojte se razširiti svojih obzorij. Pokličite svetovalce Kozmike na 090 3000 in še danes poznajte, kaj vas čaka v ljubezni. Zelo hitro, enostavno in pa takoj dobite naše svetovalce na 090 3000. Z nami so Ana Marija, ki je izvrstna seveda svetovalka, tudi Ana in pa Brane. Seveda Ana Marija dela izredno dolgo že z ljudmi, dela tudi terapije, ne samo svetovanja. Veste, morate razumeti, da nekateri svetovalci imajo eno posebno danost, ki lahko svojo energijo tudi pomagajo ljudem pri nekih počutjih, pri blokadah. Tako da Ana Marija svetuje z ljudem z ciganskimi kartami, seveda dela pranoterapijo in angelske terapije in pa uporablja svojo močno jasnovidnost, ki je dana že od rojstva. In Ana Marija je svetovalka, ki je trenutno prosta, 090 3000 je številka, na direktno številko jo lahko pokličete, tako jo boste dobili, malce pohitite, da ne bo zasedena. Kajti leta in leta izkušenj tudi dajo krasne uvide, seveda njena moč jasnovidnosti v pogleda v določeno situacijo daje zelo natančne odgovore. In če so odgovori zelo natančni, veste, potem vi lahko skozi to tudi naredite nek rezime in se odločate, kako boste potem to zadevo speljali. Najtežje je iti v neke stvari, ko nimamo pojma, kako bi se jih lotili. In takrat je Ana Marija pravi naslov, da seveda pokličete na 090 3000. Z nami je tudi Ana. Tudi Ana je svetovalka, ki je z nami že vrsto let. Seveda večina ljudi, ki sodeluje z nami, jo pozna preko naših pogovorov in seveda sem prepričana, da nikoli ni nekega vprašanja, na katerega se ne da odgovoriti. Dela skozi karte, in to ciganske karte in pa tarot karte. Seveda čisti čakre. Kaj so zdaj čakre? Veste, da imamo 7 energetskih centrov, izredno pomembnih, ki morajo biti v funkciji. V funkciji pa so, če so čisti. In pa gremo hitro še na naslednjega svetovalca, to je Brane. Brane je izvrsten svetovalec, ki dela ravno tako z jasnovidnostjo. Jasnovidnost je z njim tudi od rojstva že naprej. Seveda dela tudi z povezovanjem z vodniki. Vodniki so naša svetlobna bitja, ki so ravno z nami od začetka življenja in pa seveda do konca, ki nas vodijo, če jih slišimo, ponavadi jih ne, če jih vidimo, ponavadi jih ne, ampak Brane jih. Veste, zato je tako poseben svetovalec Brane, ki vam lahko tudi
razloži neke teme, ki so vezane na ljudi, ki so vam umrli, ki so odšli. To se pravi ali mož ali žena, morda celo otroci, ne? To so težke stvari. In če želite izvedeti kakšno povezavo s temi sporočilja, ne? Potem sigurno je branje pravi naslov. Seveda sporočila duša, veste, ne more vsak govoriti. Sporočila duš lahko delajo samo ljudje, ki so zelo vezani z univerzumom in ki znajo to kanalizirati skozi, imajo ene posebne, ne, zadeve skozi sebe in potem prevedejo, ne, v ta naš slovenski jezik, da boste vsi razumeli. Tako da Brane je res izvrsten kanalizator, tako da hitro, nič 9, nič 3000, ne pozabite, da so naši svetovalci hitro zasedeni, sedajle pa imate krasno priložnost. Seveda imamo tudi Stefani. Stefani, ki je izvrstna v tem, da svetuje že leta in leta. Ne? A veste, mi imamo izkušene svetovalce. To niso neki ljudje, ki kar tako nekaj govorijo brez veze, ampak imajo leta izkušen. In Stefani, ki je svetovalka, leta svetuje tudi na področju financ, tudi na področju denarja. Veste, denar je zelo pomemben. Tisti, ki pravite, da ni, seveda ga imate polne žepe. Ne? Ali pa ste zaviti v vatko, vam starši vse dajo pod nosa. Ne? Tako da, Stefani vam lahko z Lenormand in ciganskimi kartami točno razloži za neke finančne zadeve, za posel, za neke družinske zadeve. In če želite, ne, vam bo seveda tudi naredila nek prerez naslednjega leta za vsak mesec posebej. Naredi tudi drevo življenja. Veste, to je zelo pomembno, da gremo pripravljeni v neko delo, v neko novo leto, v neke nove projekte. In izredno važno je, da mi izkoristimo te naše svetovalce, ki vam lahko pomagajo na več nivojih. Naca, ki je pa tudi z nami, je ravno tako naša svetovalka, seveda pa dela z astrologijo, tako kot jaz. Astrologija je veda, ki je z nami, odkar obstaja človeštvo, odkar smo zrli v nebo in gledali, kako potuje sonce in luna in normalno se držali nekih teh ciklov letnih. Naca kot astrologinja vam lahko skozi astrološko karto, a ne, pogleda zelo neke konkretne stvari, a ne, in tudi kakšne stvari, ki so malce napete. Zakaj se to dogaja? Kako to rešiti? Na kakšen način in pa predvsem kdaj? Kaj ti astrološko, a ne, se da točno, egzaktno na dan predvideti neke situacije, točno na dan se da vedeti, ali bo ta zadeva ok ali ne. Jaz dosti krat dobim vprašanja, imamo četrtek sestanek, kako bo to, a ne? Veste, to so zelo fajn, konkretna vprašanja, se takoj pogleda in Naca vam lahko takoj razloži, na kaj morate biti pripravljeni, a ne? Tudi, če so aspekti slabi, ne pomeni, da gremo v slabo situacijo. Kaj ti, ko jaz vidim astrološko karto in ravno tako Naca, ne, ki je izvrstna astrologinja, ko vidi situacijo, vam razloži, na kaj morate biti pozorni. Ne? In to je važno, kaj ti informacije so zlata vredne. In vi, če rabite neko informacijo, hitro pokličite Naco na nič 9 nič 3000. To so naši izvrstni svetovalci, ki delajo z nami že vrsto let. In seveda ne pozabiti na Tjašo. Imamo tudi Tjašo, našo svetovalko, ki je tudi z nami, svetuje, pomaga, razčisti neke, bi rekla, dost zakomplicirane situacije, seveda z rekijem pomaga pri počutju. Ima izredno močno energijo in lahko ljudem pomaga tudi pri raznih bolečinah. Seveda, če imate neke pretekle karmične vzorce, zelo zakomplicirane, potem je treba te stvari rezati, čistiti. Ne? Ko rečemo, da porežemo neke karmične zadeve, veste, mi smo povezani z vsemi ljudmi, več ali manj, z nekaterimi bolj, z nekaterimi manj, s takimi nevidnimi nitkami. Ne? To je tako kot med mrežje. Ne? In seveda, če imamo neko povezavo, ki ni dobra, ki nas vleče nazaj, ki nekak ne moramo se jo rešiti, ne moramo iti v neke nove situacije, treba to prerezati.
To je tako, veste, kot neke stvari, ki jih režemo v življenju, da imamo potem lahko neko čisto sliko. Ne? Tako se tudi zdravi in pa karmično reže neke vezi. Tako da Tjaša je izvrstna svetovalka, normalno pa z rekijem lahko res pomaga pri bolečinah, kot so glavoboli, če vas vrat boli, če imate boleče noge, seveda, če se vklešči kakšen živca, ne. To energetsko se da krasno sprostiti se da celo situacijo in pa tisti, ki delajo z rekijem in pa delajo razne zdravilne terapije, pomagajo pri raznih bolečinah. To ne pomeni, da bo prišla pa vam napisala recept, pa boste vi kar zdravi. Ne. To pomeni, da vas energetsko pripravi, da se sprostite in da dela točno na tistem področju, kjer je za vas boleče. Tako da Tjašo lahko izkoristite tudi za terapije ali pa za kakšne nasvete vezano na neka karmična dogajanja. Če niti ne veste, a veste, da imate blokade, to je zelo nevarno. Kajti takrat gremo iz situacije v situacijo v negativne pozicije. Imamo samo še 13 minut, tako da dejte malce pohiteti, izkoristite naše svetovalke, ki vam lahko pomagajo na več nivojih. A ne? Ni zdaj to samo neko svetovanje, ko vprašate, a bo čez 14 dni prišel fant ali ne bo, a bomo jutri imeli zabavo ali ne, ampak so tu zelo konkretne situacije. Dober dan, nekdo je z mano. Tukaj je Lavinja. Pozdravljeni. Jaz bi rada vedela, kaj se mi bo dogajalo drugi teden. Velja, povejte rojstni datum. 3.8.1957. Uh-huh. Ja, uro rojstva poznate? Ne, uro rojstva ne. Uh-huh. Dobro. Ok, bom pogledala zdaj le drugi teden, kaj se bo kaj dogajalo. To se pravi kar s pondeljkoma, ne? Ja. 26. Da jaz skočim kar v 26. pa da vidim, kaj bo. Pa kako bo. Ja. Ker bolje vpraš... Ja, bolj je važno, kako bo, a ne? Ja. Dobro. Ja. Tako je, veste, že ponedeljek bo kar precej napeta situacija, ne? Lahko s kakšnimi mlajšimi osebami okrog vas, a ne? Ker bo zelo, kot da bo zelo dinamično vse skupaj, izredno paste na denar, ne, to vas moram ekstra opozoriti. Zakaj? Lahko boste malo bolj zapraljivi, lahko boste malo naivni, lahko boste tudi malo nepazljivi, pa še retrogradni Merkurje, da vas ne bo kdo kje okrog prinesel, vam, ne vem, prodajal neke stvari, ki jih mogoče sploh ne rabite, pa jih boste kupili, pa bo potem vam žal. Pa potem, da če pa že kupujete neka darila in to, ali pa boste dali sami od sebe, to tudi pomeni, ne, da gre denar od vas, ampak to se sami odločimo. Ne. Tako da ponedeljek, torek bosta dva napeta dneva, dva, zelo. Potem imate pa sredo, krasen dan, četrtek še lepši, petek bo pa spet zelo napeto. Ne. A boste v kakšni družbi mogoče v petek? Kaj planirate v kakšno... To še ne vem. Aha. Ne, to... nisem planirala nič. Uh-huh. Ker prav 31. bo zelo na 5 dan, ne? Lahko bo tudi tok vrvežavo, a ne? Ali pa v neki skupini, ali pa da vam bo mogoče zanimivo, pa potem ne več. A veste, to bo tako zelo nihajoč dan za vas. A ne? Ne bo prav miren dan. A ne? Zdaj, ker bo Luna v Vodnarju, ne, ravno 31. decembra, bo to dosti živahno, bi rekla, za nas vse, a ne, na splošno gledano, a ne, tudi za vas. In pa potem prvi, a ne, bo potrebno kar fajn počivati, ker enostavno bo precej ta, bi rekla, živ teden, ne, zelo živahno. Ne boste v nekem mirnem ritmu, ampak bo precej naporno, živahno in zapravljivo. Evo, takole bo. Aha. Tako da eno, drugo in tretje, ja. Ne? Velja, ja. Lepo se mejte. Hvala lepa. Lepe praznike. Praznike. Enako, hvala. Nasvidenje, srečno. Takole, mi pa gremo hitro nazaj na svetovalce, kaj ti svetovalci, a veste, ki so z nami, lahko pomagajo v vseh situacijah.
In kot sem rekla, Stefani, nič 9 nič 3000, lahko pomaga tudi z nekimi konkretnimi zadevami. Kako bo službo? Ne? Zelo važno je, danes služba je zelo pomembna. Zdaj, Nelormand karte in pa ciganske karte dajo zelo konkretne, jasne odgovore. To ni nekih zavitih odgovorov, da vi pa sploh ne razumete, ampak vam zelo konkretno razloži. Tudi finance, ne? Kako bo s financami v naslednjem letu? Stefani vam lahko z nihalom točno natančno pogleda odgovor zda ali ne. Kajti nihalo je prav posebno, bi rekla, energetska zadeva. Tisti, ki znajo s tem delati, ne? Jaz sem opazovala te ljudi naše, ki delajo z nihalom, ne? To perfektne odgovore dajo. Jaz pač to ne poznam toliko, ampak vem, da tisti, ki imajo močno povezavo in tudi energetsko znajo delati z nihalom, moram reči, da to je no, taka čudovita stvar. Ne? Tako da nič ne ostane skrito, veste? Tukaj ne moreš skrivati. Ne? Vi pa, če rabite neke konkretne odgovore, hitro Stefani pokličte, da vam razloži neke poslovne zadeve, lahko finančne, kako bo z denarjem, za vsak mesec posebej, kaj se bo dogajalo. Lahko tudi z nihalom pogleda neke odgovore hitro, ne, zda ali ne, lahko jih veliko vprašanj postavite. Tako da pokličite jo na nič 9 nič 3000 in ne odlašata, ne. Kaj ti naši svetovalci, veste, so zelo hitro zasedeni, seveda znajo izredno natančno in dobro in jasno odgovarjati, odgovarjajo na vsako vprašanje, tukaj ni dileme. Če pa imate ljubezenska vprašanja, sploh ni problema, ne? Tudi če ste samski in bi želeli vedeti, kako bo v naslednjem letu ali pride kakšna nova oseba, se boste vezali na neko novo osebo. Potem je to izredno dobro vprašati. Seveda tudi Ana je ponovno prosta. Ana, ki dela izvrstne terapije, tudi gleda v ciganske in pa tarot karte, je izredno, izredno natančna, je ponovno prosta, ne čakajte, nič 9 nič 3000 in pa Pika, ki je tudi z nami in tudi dela z več vrstami, ne, dela s kartami ciganskimi, dela tudi z čisti čakre. Ne? Čakre so izredno pomembne. Ne? Sami veste, skozi naše oddaje smo mi že veliko razlagali o tem. Tudi jaz skozi ezoterično astrologijo gledam v karti vaši, kako je lahko z vašimi čakrami. Pika pa vam bo pogledala, ne? Ker ima močen vpogled, ne? Energetski, tudi skozi vaše čakre. In če se kaj dogaja, ne, predvsem na teh čakrah, potem enostavno ne morete biti niti fizično v redu, niti psihično v redu, stvari se blokirajo, če je prva, druga čakra zablokirana, ni denarja, ni stabilnih odnosov, ni užitka. A veste, to je treba malce pogledati, prečistiti, a ne, energetsko se to dela, ker to so energetske točke, a ne, tako da Pika vam tukaj lahko krasno pomaga in Ana ravno tako. Številka za naše svetovalce je nič 9 nič 3000. Ne pozabite, a ne, da imate krasno priložnost, da jih dobite in pa da dobite pametne nasvete. A ne. In tudi koristne. Kot sem rekla, informacije so vedno vredne zlata. Dobar dan. Dobar dan. Tukaj je Zlatka. Zlatka, pozdravljena. Rojena 7.7.61 ob 14.10. Uh-huh. Kaj vas pa zanima? Kaj se bo kaj dogajalo do konca leta? Pa, ono. Ja, na kakšnem področju? Ker ne morava vsa področja obdelati. Kar povejte mi, kaj bi radi. Tako družinsko. Dobro. Lejte, napete situacije sigurno bodo. Prva so vedno neki napete situacije, zato ker ste tudi vi precej napet tip človeka. Ne? A veste, vi niste zelo miren človek. Lahko zgledate, a veste, zelo mirni, ampak imate vse pa eno tako močno, a ne, energijo, ki je predvsem vezana na ta živčni sistem. Ne? Tako da, lejte, situacije take, kot so bile, ne bodo. A ne? Vi vseeno greste v mečkan bolj mirno obdobje, kar pa ne pomeni, da bo kar ok. A ne? Zdaj, če želite, a ne, te družinske zadeve malce,
kako bi rekla, umiriti tudi vi, potem morate tudi vi biti malce bolj mirni, a veste? Zdaj, kako je z partnerstvom? A imate partnerstvo, ste sami ali kako gledam? Ja. Ne, aha. Ne, imamo partnerja, pa otroke, pa vnuke. Dobro, ok. Zdaj, kar se partnerstva tiče, ne bom rekla, da je briljantno, ampak je bolj mirno, kot je bilo, ne? Situacija se umirja, ne? Tako da ne boste nekako skrbeli, kaj zdaj to je. Zdaj, z aprilom mesecom greste v neko tako prijetno obdobje, bolj mirno obdobje, družinska se vidi bolj neka dinamika umirjena, ne bo nekih velikih pretresov, tako da verjamem, da vseeno, tudi če ne bo še tako, ne, kot vi pričakujete, se stvari umirjajo. Ne. Mal paste na finance, a ne, vse do konca leta, finančno stanje, to se pravi, se počasi, a ne, stabilizira, ne, hiter, in nekje do konca leta, a ne, bo že veliko lažje, kot je bilo zadnje tri leta, a ne. Tako da se stvari vseen tukaj umirjajo. Konec leta pa prinaša neke nove odločitve, lahko tudi neke nove dogovore, pogovore, lahko tudi prinaša v vaše življenje, a ne, vseeno bolj umirjeno situacijo in pa tudi, a ne, vi morate malo bolj paziti, predvsem v zimskem času 2017, to se pravi konec leta 2017 na vaše počutje, ker se lahko dogaja predvsem z glavo, a ne, vse, kar je z glavo povezano, z očmi in pa seveda vse, kar je vezano na kilažo. Pazite, koliko se boste poredila čez leto, ker imate take aspekte, ki kopičijo maščobo, a ne. Tako da pazite s prehrano, a ne. Ja. Hvala vam lepa, gospa, pa srečno. Ja, pa srečno tudi vam. Hvala lepa, ja, nasvidenje. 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 Takole, zadnje minutke potekajo, še vedno imate čas, da pokličete naše svetovalce. Naši svetovalci so z vami, tudi po oddaji bodo z vami in prepričana sem, da vedno lahko dobite neke koristne nasvete. In pa koristni nasveti so dobrodošli na več nivojih, a ne? Vi lahko sprašujete za finance, za službo, za družinske odnose, a ne? Tudi za ljubezenske odnose, a ne? Če ste že v paru, potem vprašati kako, a ne? Na kakšen način, da ostanete v nekih dobrih povezavah. Tudi če imate, a ne, nek krasen odnos, je dobro se malce informirati, kaj je treba paziti, pa kdaj. Kadar imamo slabo obdobje, lahko sami zafrknemo marsikatero zadevo. In takrat je res dobro, da nas naši svetovalci upozorijo. Tako da z nami so Ana, Ana Marija, Brane, Stefani, Pika, Naca, Tjaša in pa Venera. Vi lahko izberete kogarkoli in pa izredno dobro je, da če hočete direktno govoriti z našimi svetovalci, potem zavrtite 090-3000 in ne čakati. Kaj ti tisti, ki čakate, ne dočakate, a ne? Jaz sem sigurna, da je bolje, da gremo v akcijo, da se pozanimamo in da imamo pred sabo neke načrte, a ne, ki si jih lahko naredimo tudi glede na informacije, ki jih boste dobili, a ne, od naših svetovalcev. Imamo terapevte, energetske terapevte, seveda tudi karmične terapevte, imamo svetovalce, ki delajo z angelskimi kartami, tarot kartami, ciganskimi kartami, z astrologijo, tudi Nelormand kartami, nihalo, čistijo čakre in pa seveda odstranjajo blokade. To se pravi, znanje je veliko, ne? Zdaj pa to znanje je dobro izkoristiti. Zdaj, če vi želite izkoristiti znanje, potem imate sedaj le krasno priložnost, da se hitro informirate, pokličete na 090-3000 in seveda tudi dobite naše svetovalce. Takole, dragi moji, jaz vam želim en lep in miren Božič. O Božiču se veliko sliši, dosti se piše. Moram reči, da je zelo pomembno, ne, da ste mirni v duši in v srcu, kajti le tako lahko ohranjamo mir, ne se preveč nervirati, stvari se itak peljejo naprej in pa zelo dobro je, da izkoristimo ta lep praznik. Hvala lepa, lepo in radi se imejte in pa srečno.